Insignia, ki pri Oplu pravijo kar admiralska ladja, na zunaj prinaša zelo malo opaznih sprememb. Te so vidne namreč predvsem v detajlih. No, je pa na drugi strani precej nove tehnike. Za začetek, Oplov LED matrični žaromet je prej tvorilo po 16 svetilnih elementov, no zdaj jih je kar 84. No, pri Oplu pravijo, da bo odslej cesta osvetljena bolj hitro, natančno, predvsem pa bo večje tudi osvetljeno področje. In nova je tudi aktivna maska, ki ima notri lopute, ki se odpirajo in zapirajo, tako da skrbijo za boljšo aerodinamiko, lahko pa tudi hitreje ogrejajo motor, kar je zelo koristno, takole, ko nas že zunaj malce zazebe. Vsi motorji v Insignii so novi ali pa vsaj prenovljeni in zdaj pripadajo isti družini motorjev. No, Opel z njimi stavi predvsem na varčnost pri porabi goriva in nizke emisije. In najboljši pri tem naj bi bil novi turbodizelski trivaljnik s prostornino 1,5 litra, ki je, takole za primerjavo, v primerjavi s svojim predhodnikom lažji za 50 kg. No, v ponudbi je nov tudi 9-stopenjski samodejni menjalnik, zanimivo pa je, da se Opel ni odločil za vpeljavo blage hibridne tehnologije. Insignia, nekje v predstavitvi smo omenili besedo maratonec, je vsekakor avto, ki je doma na bolj odprtih cestah, na avtocestah. Poprečno vozniki s temi avtomobili naredijo bistveno več kilometrov in seveda tam bi hibridna tehnologija imela nekaj manjši učinek in je vložek v razvoj res najsodobnejših motorjev z notranjim izgorevanjem vsekakor bil bolj smiselen. Nove tehnologije, predvsem novi asistenčni varnostni sistemi, ne prinašajo nič revolucionarnega. Je pa Insignia seveda zdaj bolj v koraku s svojimi tekmeci. No, po čem pa je ta model zdaj vendarle tehnično poseben? Tehnologija, ki je vgrajena v zavorni sistem v Insignii, ne temelji več na vakuumski tehnologiji, ampak je zavorni ovečevalnik v bistvu povezan z stopalko zavore elektronsko in pravzaprav ta sklop, ki odreagira bistveno hitreje, bistveno bolj učinkovito, pa tudi bolj zmogljivo, je pravzaprav predpogoj za višje stopnje avtonomne vožnje, ki jih bo na nek način prinesla tudi prihodnost. Verjetno ste že opazili, da je tale avto zelo športno izstopajoč. Seveda gre za nišni model z oznako GSI. Ta ima posebej prilagojeno podvozje, posebej prilagojeno krmiljenje in takšne velike zmogljive zavore. In ta avto ima tudi štirikolesni pogon, ki ni stalni, pač pa ga vklapljamo le po potrebi s posebno namensko tipko. No in kot zanimivost, štirikolesni pogon je tehnično enak tistemu iz Forda Focusa RS, le brez tistega znanega drift moda. Insignia GSI je avto za ljubitelje, avto za poznavalce, avto za izbran okus in zdaj sem dal nekaj takih superlativov, vsi bi želeli to biti, ampak v resnici jih je seveda relativno nekaj manj. Ampak prepričan sem, da nekaj takih vozil bo vsekakor našlo kupce tudi med slovenskimi vozniki. No, kakšna pa bo tipična slovenska Insignia? 5-vratna limuzina, Grand Sport, rečemo temu v Oplovem jeziku, je bele barve. Prepričan sem, da bo večina pri Insignii ta trenutek velja, da je približno 9 od 10 Insignij dizelsko gnanih, da bo tudi v prihodnje delež dizelsko gnanih absolutno prevladoval. Kupci se odločajo za zmogljivejše agregate. Pravzaprav smo večino vozil prodajali z najvišjo oziroma drugo najvišjo stopnjo opreme. Začnemo tam pri dobrih 28 000 evrih, govorim ceno na ceniku, tako kot vedno so na razpolago različne prodajne akcije in prihranki. Potem pa se v bistvu te cene dvignejo tam dobrih 30–35 000 evrov in verjetno bo v tem razponu med 30–35 000 evrov, morda tudi nekaj čez, glede na to, da kupci posegajo vse bolj po dobro opremljenih vozilih, najti največ naših vozil. O novem sistemu zaviranja eBoost tudi z vodjo razvoja pogonskih sklopov pri Oplu. Tu je tudi prva vožnja nove Corse ter druženje z atraktivnimi starodobniki na Oplovem domačem dvorišču.